Lepo pozdravljeni, sem Matej Avšič, violinist in violinski pedagog ter umetniški vodja našega novega prvega mednarodnega violinskega tekmovanja Matije Bravničarja. Na kratko bi vam rad spregovoril o glavni ideji, ki nas je vodila pri načrtovanju celotnega tekmovanja. Če začnem z imenom samega tekmovanja, je bil ta izbran po tehtnem premisleku. Tako je tekmovanje dobilo ime po velikem slovenskem skladatelju Matiji Bravničarju, katerega prav vsi poznamo tudi kot očeta velikega slovenskega violinista Dejana Bravničarja. Opus skladatelja Matije Bravničarja obsega skladbe za violino od samega začetka, torej od skladb za najmlajše, pa tisti so srednje težavnostne stopnje in tudi tiste najzahtevnejše. V skladu z imenom smo izbrali tudi skladbe in tako smo vse obvezne skladbe izbrali iz dveh različnih opusov Matije Bravničarja. Čeprav so skladbe na prvi pogled lahko enostavne, pa zahtevajo zelo lepo izvedbo z upoštevanjem redakcije, ki jo je pred kratkim naredil sin Matije Bravničarja, Dejan Bravničar. Zahtevajo natančno in pozorno delo, saj le tako skladbe zazvenijo v svoji polni lepoti. Zdi se nam prav, da na ta način tako učenci violine, kot tudi violinski pedagogi spoznavamo bogatstvo napisanega strani slovenskih skladateljev in preko tega osvajamo nova violinska znanja. Zakaj smo se odločili za to tekmovanje? V zadnjem, že kar precej dolgem obdobju, ko pouk poteka na daljavo, se nam je zdelo zelo pomembno, da se nagradi trud učencev, ki pridno vadijo kljub oteženi situaciji. Torej, da se trud nagradi z neko dodatno motivacijo, kot je to naše tekmovanje. Tako bodo lahko učenci kljub omejitvam pokazali in prezentirali rezultate svojih pridnih in vestnih vaj. Je pa v načelu to tekmovanje, ki je prijazno vsem tekmovalcem, kar pomeni, da se ogibamo prevelike togosti pri izbiri prostega programa, minutaže in podobnega. Vsak od tekmovalcev bo ob koncu prejel tudi kratek opis svojega igranja, kar naj bi bila potrditev za njegovo dosedanje delo, hkrati pa vzpodbuda in morda kakšen nasvet za prihodnje. Rad bi poudaril, dragi mladi tekmovalci, violinisti, da morate vedeti, da točno tako, kot boste določeno skladbo zaigrali vi, je ni in je ne bo nihče drug. In v tem je čarobnost in edinstvenost umetnosti, s katero ste se začeli ukvarjati preko vaje violine in ne glede na brezštevilno vsega posnetega, bo prav vaš posnetek še vedno edinstven in neponovljiv. Tako bomo veseli vsakega tekmovalca, ki se bo potrudil in poslal svoje posnetke, ter tako dodal majhen in edinstven kamen v mozaik violinske igre in umetnosti. Želim vam veliko poguma pri odločanju za udeležbo na tekmovanju ter veliko natančnih in uspešnih vaj. Rad bi zaključil z mislijo Ludvika van Beethovna, ki pravi, če igraš napačno noto, me ne moti. Neopravičljivo pa je igrati brez srca. Veselimo se poslušanja vaših posnetkov. Želim vam vsega dobrega in lepega.